Ja, v poplavi raznovrstnih izdelkov na športnem področju je treba izbrati dejansko tisto, kar človeku najbolj paše. Enostavno, jaz sem tak človek, da moram proizvode probati, poskusiti, jih nositi, potem pa se odločiti. Zato že kar dolg časa uporabljam outfit proizvode, ker je treba vedeti, da v mojem športu ni časa za preoblačanje, za različne vrste vremena in tako naprej, ker lahko se zgodi, da je štart zjutraj ob 3 pa temperatura minus 5 stopinj, cilj pa pri plus 45 stopinj Celzija in je treba obleči oblačila oziroma spodna oblačila taka, da dejansko ustrezajo čim več vremenskim pogojem. Zato uporabljam tisto, kar uporabljam.